Vlada je enostavno korono uporabila kot fasado. Za to fasado je pa počela vse ostalo. Glaven cilj je bil nastaviti svoje ljudi kamorkoli se jih da, 1400 menjav v javnem sektorju, prevzem pač vseh državnih podjetij, samo vprašajte se, v kolikih nadzornih svetih danes sedi Franci Matos, ne Janšev odvetnik, ali pa kdo bo nov šef GEN-I-ja. Berem, da Blaž Košorok, do zdaj državni sekretar NSI, torej stranke, ki naj bi državo oziroma politiko umaknila iz gospodarstva. V bistvu pa politiko umika v gospodarstvo. Ampak skratka, prva naloga je bila zanje nastaviti svoje ljudi vse povsod, dobiti nadzor nad cash flowom, po drugi strani utišati medije, civilno družbo, protestnike, kogarkoli, ki je na to opozarjal in opozicijo. Ne pozabite, dve stranki, našo in SD, so hoteli vmes prepovedati. In seveda pač ogromno zadolžitev za to, da so malo podkupovali pač ljudi z temi kuponi in spremljamo pač neko volilno kampanjo, ki teče že 2 leti. Plakati predvolilni lahko legalno visijo po Sloveniji od prejšnjega tedna. Pa se spomnite, a kdaj v zadnjih 2 letih ste šli po avtocesti, pa niste tam videli plakata NSI-ja, SDS-a ali pa Zdravka Počivalška.